Lep pozdrav vsem skupaj, naj se najprej predstavim. Sem Igor Ogorevc, soavtor metode termoregulacije telesa, tudi profesor na več fakultetah, kjer predavam naš predmet, kjer predavam naše znanje. Tema današnje oddaje, pa kot ste videli, je v bistvu, bi vam želel povedati, kaj je sploh integrativna medicina. Verjetno ste že slišali zanje, vsaj v zadnjem času se veliko več govori o integrativni medicini. Zakaj? Poglejte, mislim, da je že sedaj v teh dneh popolnoma vsem, no pa na žalost ne popolnoma vsem, ampak več kot polovici prebivalstva je že popolnoma jasno, da za medicino, takšno kot je, uradno zahodno alopatsko medicino, je nekaj hudo narobe. Zakaj? Enostavno zato, ker ni učinkovita. Ker dejstvo je, da več kot se porabi denarja za zdravstvo, več je bolanih ljudi. In do kakšnih krutih zlorab prihaja zadnje čase. V mislih imam prav cepljenje. Lahko opazujemo zadnje pol leta. Poglejte, čeprav ni tema današnje oddaje, pa vendar, moram vam povedati, da sem pred nekaj dnevi zasledil en nekajminutni video od, nisem si zapomnil koga, od enega od najbolj vidnih kanadskih virologov, kateri je dobesedno priznal, da se je cela znanost moti, kar se tiče spike proteinov, kajti dobesedno so ugotovili, da so te spike proteini, na kateri se vežejo cepiva in kar v bistvu ta tako imenovana cepiva so, čeprav to sploh niso cepiva, ne, kajti ne morejo biti, da to ni produkt obrambnega mehanizma, da je to v bistvu strup. Poglejte, njegova izjava se popolnoma sklada z našimi opažanji, katere pridobivamo v praksi zadnjega pol leta. Kot veste, dnevno se srečujemo z zdravimi, zabolanimi ljudmi, ljudje se obračajo na nas po pomoč in tukaj imamo izjemno dobre rezultate in zelo bogato prakso. Zato vam lahko iz prakse povem, kaj se dogaja pri ljudeh, kateri so prejeli cepivo proti COVID-19. In je prav popolnoma vseeno, katerega proizvajalca. Reklamo tukaj bomo pustili pri miru. Vsi so neprimerni. To je moje mnenje. In sicer zakaj? Ta substanca, katere ne morem imenovati cepivo, enostavno prisili imunski sistem v hiperfunkcijo. In kje se to najbolj opaža? To se najbolj opaža pri delovanju vranice. Kajti vsi, prav vsi ljudje, kateri so cepljeni, oziroma so bili cepljeni s prvim ali z obema odmerkoma, opažamo, da se prvih nekaj mesecev trombociti padajo minimalno, so za malenkost trombociti nižji. Ni prav, pa vendar ni nič alarmantnega. Ampak kaj se pa dogaja po nekaj mesecih? Poglejte, to sedaj masovno opažamo pri ljudeh, kateri so bili cepljeni januarja in februarja z drugim odmerkom. Dramatičen porast trombocitov, pojavljajo se glavoboli, bolečine v prsnem košu, splošna oslabelost teh ljudi in tudi dvakrat, trikrat povišanje vrednosti trombocitov, kar pomeni, da je vranica kot glavni ali pa eden glavnih organov imunskega sistema močno prizadeta. In prav o tem je govoril tudi ta kanadski virolog, da ugotavljajo, da je to cepljenje ena velika zabloda,
In mi v naši praksi to lahko samo potrjujemo. Da ne govorimo o tem, da se na nas dnevno obračajo ljudje, kateri imajo zelo hude stranske učinke, od katastrofalnih glavobolov do groznih srbečic, do slabšega delovanja jeter, ledvic. Skratka, če je to zdravilo, potem jaz nimam komentarja in se s tem ne želim ukvarjati. Zato se tudi ne ukvarjam. Poglejte, integrativna medicina ima do vseh teh vprašanj zelo, v večini primerov, zelo drugačen odnos, zelo drugačen pristop, kot ga ima tradicionalna zahodna medicina. Moram poudariti, da integrativna medicina je medicina takšna kot vsaka druga, namenjena je temu, da jo izvajajo specialisti, se pravi ljudje, ki znajo, ki imajo medicinsko znanje in kateri vso to znanje s pridom uporabljamo v praksi. Specialisti integrativne medicine smo lahko ljudje različnih profilov, pa vendar moramo redno dokazovati svojo usposobljenost in predvsem tudi rezultate svojega dela, ker je popolnoma jasno, da se dokazuje z sodelovanjem na kongresih, z rednim objavljanjem študij, rezultatov našega dela. No, in moram povedati, da naše podjetje mi že zadnjih 11-12 let pravzaprav redno objavljamo na vsakoletnih kongresih evropske integrativne medicine. Sodelujemo na vseh kongresih, razen na prvem in drugem nismo bili prisotni, drugače pa kongresi se odvijajo po celi Evropi, udeležencev je vsako leto več. Pred 2 leti je bilo v Berlinu uspešno izpeljano tudi prvi svetovni kongres integrativne medicine, kjer so bili prisotni zdravniki z celega sveta, tako iz Združenih držav Amerike, Kanade, južnoameriških držav, Avstralije, Azije in Evrope in tudi Afrike. Skratka, z celega sveta. Kaj pa je integrativna medicina? To je tisto najbolj zanimivo vprašanje. Integrativna medicina je tista medicina, katera dokazano daje dobre rezultate pri zdravju ljudeh. In, a veste, integrativne medicine prav nič ne zanima, ali je leva, ali je desna, je zgornja, je spodnja, je črna, rdeča. Važno je, da deluje, važno je, da da rezultate pri ljudeh. In to so rezultati, kateri morajo biti merljivi v boljšem počutju, v boljših krvnih izvidih, v zmanjšanju bolezni, ne tako, kot to dela moderna medicina. Kajti, kaj je bistvena razlika med integrativno medicino in pri nas klasično medicino, alopatsko medicino? Najbolj bistveno je, alopatska medicina zdravi diagnoze. Dobro ste me slišali. Vaš zdravnik si izmisli diagnozo ali pa jo na en način potrdi in on zdravi diagnozo. On ne zdravi človeka, on ne zdravi vas, on zdravi vašo diagnozo. Integrativna medicina pa pogleda človeka kot celota. V integrativni medicini zdravimo ljudi in velikokrat nam je diagnoze kaj malo mar. Še posebno pri nas na planetu zdravja, kako delamo? Poglejte, delamo prvič zelo učinkovito, drugič delamo zelo profesionalno. Želel bi povedati prvo, da v naši praksi vedno upoštevamo osnovne zakonitosti fizike in kemije. O upoštevanju teh zakonov v tradicionalni medicini ne duha ne sluha. In prvi zakon kemije govori o tem, da se organska in nanorganska kemija ne spajata. Kajti
anorganska kemija nima vezi ogljika, da bi se lahko vezala v telo. In če pogledamo veliko, veliko, veliko večino tako imenovanih sintetičnih zdravil, jaz jih imenujem bolanila, ne zdravila, kajti rezultati jemanja bolj upravičujejo to ime, so sintetična. Kaj to pomeni? To pomeni, da to telesu ni poznan proizvod, ni poznana substanca in telo reagira na vse takšne substance kot na tujek. In se vzdraži imunski sistem, vzdraži se naš obrambni mehanizem, kateri začne proizvajati histamin, začnejo se pretirano proizvajati limfociti in z vnosom takšnih substanc v telesu povzročamo izključno samo vnetja. Vsa vnetja v telesu so pa v bistvu vse te diagnoze. Vprašanje je samo, kje se pojavljajo ta vnetja, kako močna so in kakšno ime si je moderna medicina za to dobesedno izmislila. A veste, bom dal en krasen primer. Zelo moderno sedaj je govoriti, da ljudje imajo anksioznost, so anksiozni. Ko takšni ljudje pridejo k nam, mi pri vseh, kaj ugotavljamo? V prvi vrsti napačno delovanje želodca. V drugi vrsti napačno delovanje jeter in žolča, napačno delovanje trebušne slinavke, vedno je motena produkcija vranice in kot posledica timus, kot ena najbolj pomembnih žlez imunskega sistema, ne deluje več pravilno. Ko pa timus ne deluje več pravilno, pa to v našem telesu čutimo kako. Timus je tukaj, v prsnici. Stiska nas, tišči nas, boli nas. Moderna medicina temu reče, da imamo stisko, da je to psihično. Kajti moderna medicina še vedno govori, da je timus pri odraslih ljudeh zakrnela žleza. Jaz večjega nesmisla še nisem slišal. Poglejte, to se učijo tudi na naših medicinskih fakultetah. Že na Wikipediji pa piše, da je to eden najbolj pomembnih organov imunskega sistema. In zdaj se jaz vprašam, kako ne jaz verjamem takšnem oziroma zaupam takšnemu zdravniku, kateri niti ne pozna funkcije telesa. Moram pa povedati, da kar se timusa tiče, da kitajska medicina in ruska medicina, tako tradicionalna kot moderna ruska medicina, zelo dobro in natančno pozna funkcijo timusa. Ne? Za zahodno medicino je to pač zakrnelo. Mislim, nesmisel popoln. Poglejte, in kadar vas začne stiskati tukaj v prsnici, vas zdravnik pošlje lepo k psihologu ali k psihiatru, on vam da antidepresive, češ, da ste anksiozni, ampak zaradi slabega delovanja želodca imate motnje v delovanju želodca, imate motnje apetita, bodi si, da gre za prenajedanje, bodi si, da gre za motnje v obliki hranjenja, imate težave s prebavo, ponavadi vas napihuje, zaradi tega, ker so slabši jetrni testi, sčasoma pride do slabega delovanja ledvic. Ko pa je v telesu slabše delovanje ledvic, je pa ljudi strah. Veste, tudi pretiran strah je samo govorica fizičnega telesa. Takrat je potrebno vedeti, da naše ledvice ne delujejo pravilno in ponavadi so v hiperfunkciji. In če pogledamo vse te ljudi, kateri so tako imenovano anksiozni, če jih večinoma vprašate, kako grete na vodo, ja, ogromno, prevečkrat hodim na vodo. Veste, vse to je potrebno upoštevati, če človeka celostno obravnavaš. Če greš po zdravniku, te pošle k psihiatru, psihiatr ti reče, ti si psihično bolan, tukaj imaš pomirjevala, bolan bo še, sam se kjer se boš malo manj za to. Kruto, ampak tako je res. Poglejte, ampak jaz vam iz prakse povem. Kadar imate težave v timusu, kadar vas tišči, stiska, čutite pritisk, težo v prsnem košu, to je resno opozorilo vašega telesa, da je s cirkulacijo v celem telesu močno narobe.
In v praksi se pokaže, kaj ljudje, kateri imajo dolgoletne težave s stiskanjem v prsnici, pride do najtežjih obolenj, kot so motorični nevron, zelo veliko krat se pa pojavijo tudi ostale nevrološke bolezni. Ampak ne. Ko to pove zdravniku, ne, to je psihičnega izvora. Jaz se držim za glavo in moji kolegi, kateri znajo celostno obravnavati telo, tudi. Ampak to je mački za rep. Lejte, mislim pa, da bo sedaj, ko bojo kmalo vidni rezultati tega cepljenja proti COVID-u, pa mislim, da se bo ta medicina zahodna alopatska tako stresla do temeljev, da se bo sesula kot hiša iz kart. Kajti, če že sedaj pogledamo, poglejte, več kot polovica Slovencev, in hvala Bogu, da je tako, niti ne razmišlja, da bi se cepilo, ne zaupa stroke. Ker toliko nesmislov, kot jih je tako imenovana stroka, navedla v zadnjem letu in pol z ukrepi, kateri so nam bili vsiljeni. Veste, pa to je, ne vem, kot da bi v največji umobolnici dal sprejemati ukrepe. Popolni nesmisli. Brez repa, brez glave. Vsak dan drugače. Enkrat je dobro to cepivo, drugič je dobro to cepivo, tretjič bomo dali te eno cepivo za ljudi do 65 let, čez en teden to cepivo bomo dali kar od 18 let naprej, potem spet enemu ni bilo dobro v Italiji, no zdaj bomo dali spet nad 65 let, poslušajte, pa nehajte se delati norca iz ljudi, no. Jaz vam ne morem drugače reči, če bi stroka sama sebe poslušala, kakšne norce delajo same iz sebe. Pa se to je katastrofa. A veste, jaz vam navado reči tako, bravo Slovenci, spet bomo zmagali v zgodovini. Zakaj? Poglejte, cerkvi ni uspelo v 500 letih, da bi zbrisala slovenski narod. Veliko krat se je tudi zgodilo, da je bila prav cerkev tista, katera je uspodbujala narodno zavest. Pa ne vedno. Potem ni uspelo fašistom. Ni uspelo komunistom. In poglejte, hudiča, tudi zdravnikom ne bo ratalo, da bi iztrebili ta slovenski narod. Kajti cepilo se bo očitno tam dobrih 30-35% ljudi in jaz osebno želim vsem najboljše, iz vsega srca. Pričakujem pa težke težave zdravjem vseh cepljenih ljudi. Nisem edini, poglejte, tisti, kateri vemo, kako to cepivo deluje, smo zelo črnogledi. A veste, in jaz sem bil tam, do pred enega meseca nazaj, sem bil mogoče še optimist. Kajti pri cepljenih ljudeh, tisti, kateri niso imeli težav, dejansko ni prihajalo do težav. Tudi ko smo jih gledali pri nas, po krvni sliki. Zadnji mesec imajo te ljudje neskončno veliko težav in te težave se stopnjujejo in je veliko vprašanje, če jim lahko sploh kdo še pomaga. Veste, tako daleč smo prišli. S čim se ukvarjamo mi na planetu zdravja? Ukvarjamo se z termoregulacijo telesa. To je metoda, katero sva razvila skupaj z mojo ženo Irmo, sva avtorja te metode in to pomeni uravnavo telesne temperature. Telesna temperatura je najbolj in edini zaupanje vreden pokazatelj stanja človekovega telesa. Kajti, če upoštevamo dejstvo, da so vse kemične reakcije v telesu eksoterme in če so vse kemične reakcije pravilne v telesu, sproščajo pravilno temperaturo. In če so vse kemične reakcije v telesu pravilne, pravilno delujejo vsi organi in vse žleze in s tem celo telo. Smo psihofizično zdravi. In kako to vidimo? Po normalni telesni temperaturi. Ko pa se kemične reakcije v telesu porušijo in niso več pravilne, no, takrat
pa to zaznamo tudi na spremembi telesne temperature. Sicer pa, pojmo nazaj v osnove. Kako vemo, da je naš otrok bolan? Kako vemo, da, kako so naši starši vedeli, da smo bili mi bolani? Vročino smo imeli, ne? Odlično. Se pravi, da tudi uradna medicina ve, da kadar imamo previsoko telesno temperaturo, da nekaj ni v redu. To je dejstvo. Toliko živejo. Se upravičujem, ker sem malo zajedljiv, ampak pač moram biti takšen. Ampak, a se je že kdo kdaj vprašal, kaj se pa zgodi, kadar je telesna temperatura preniska? No, v moderni medicini, v alopatski medicini, o tem znanju ne duha, ne sluha. Čeprav biofiziki, biokemiki zelo natančno vejo, o čemu govorim, ampak do pacijentov, do terapije, katera bi to pripravljala, pa v bolnišnicah in zdravstvenih domovih ne pride. Veste, zakaj ne? Ja, zato, ker se ne splača. Ker v tem primeru pač ne moreš prodajati tako imenovanih zdravil, ker jih zato ni. Poglejte, je pa neizpodbitno dejstvo, da kadar je telesna temperatura preniska, govorimo o hipotermiji, o preniski telesni temperaturi, in če gledamo zelo natančno, merimo telesno temperaturo pri rakastih bolnikih, opažamo kaj? Da so vsi močno podhlajeni. Tako je. Rakasti bolniki nimajo povišane telesne temperature, ampak imajo nasprotno, zelo nizko. In če pomerimo telesno temperaturo pod pazduhom, rakavim bolnikom v terminalnem stadiju, se pravi v fazi umiranja, imajo tudi manj kot 34 stopinj. Pa to zdravniku poveš, pa je to glih tako, kot da si povedal zidu, steni. Ne razume. Zakaj? Zato, ker se ni učil. Veste, tako je to. Če pa vprašaš biofizika ali pa zdravnika, kateri dela na urgenci, če pride podhlajen človek, naprimer, kateri je padel v reko, v jezero, pač da je podhlajen, no, vidite, on pa točno ve, kako življenjsko ogrožujoča je preniska telesna temperatura, hipotermija. Ampak, da bi se pa to upoštevalo v praksi, ne. Da bi se rakastim bolnikom omogočilo boljšo cirkulacijo, kajti telo se greje samo z cirkulacijo krvi in limfe, z ničemor drugim. In za primerno hrano in s pravilnimi kemičnimi reakcijami, ki jih ustvarja ta hrana. Ne, to pa do terapije ne pride. Ponovno zato, ker se ne splača. Vidite, in mi dva ženo Irmo sva razvila cel sistem diagnostike telesa, celostne obravnave telesa in kar je bistveno bolj pomembno, sva razvila cel sistem, kako ljudem pomagati do boljše telesne funkcije na popolnoma naraven, učinkovit in telesu neškodljiv način. Prav gotovo je osnovna informacija o delovanju telesa temperatura, in tudi opažamo, ko ljudje spremenijo način prehrane, ko začnejo s hrano ustvarjati bolj pravilne kemične reakcije, se to takoj pozna na telesni temperaturi, se to takoj začne poznati tudi na počutju, na izboljšanju stanja, izboljšanju počutja, diagnoze čudežno izginevajo, ne? Kvaliteta življenja se izboljša, a veste, in tudi v okviru metode termoregulacije je izjemno pomemben del celostne terapije tudi način prehrane. A veste, ljudje smo individualna bitja. Ljudje nismo protokol, tako kot pri zdravniku. A veste, kajti pri zdravniku se že tistim najbolj preprostim, neizobraženim ljudem zdi čudno, ko grejo k zdravniku, 10 jih je tam, 10 pacientov je pri zdravniku, s popolnoma različnimi simptomi, ampak vsi dobijo enake tablete. Že najbolj neizobraženim je to malo sumljivo. Ne? In postavijo skeptični, zelo upravičeno. Mi se ukvarjamo s tako imenovano funkcionalno hrano. To je
osnova dobrega delovanja telesa. Funkcionalna hrana je tista hrana, katero je v danem trenutku naše telo sposobno prebaviti in iz te hrane pridobiti dovolj energije, toplote za opravljanje dela, za opravljanje funkcije. In tukaj ni splošnih jedilnikov, niti slučajno. A veste, kajti če bi bilo to, od toliko 100 tisočih različnih diet je za vraga ena bi pa že lahko bila ta prava, pa ni. Zato, kajti funkcionalna prehrana je vedno prilagojena posamezniku. Zakaj? Zato, ker je prilagojena glede na funkcijo telesa. Dokler mi ne poznamo, kakšen je pH želočne kisline, dokler ne poznamo, kako deluje žolč, koliko je žolča, dokler ne poznamo jetrne funkcije, dokler ne poznamo funkcije trebušne slinavke in dokler ne poznamo funkcije tankega in debelega črevesa, toliko časa niti razmišljati ne moremo, da ljudem znamo svetovati njim primerno prehrano. Dejstvo je pa vedno eno. Poglejte, ljudje smo rastlinojeda bitja. Zakaj? Zato, ker iz fiziologije in imunologije točno vemo, da ljudje imamo antigen na živalsko beljakovino. Kaj to pomeni? To pomeni, da čim mi pojemo živalsko beljakovino, se pravi meso, mesne izdelke, mleko, mlečne izdelke in jajca, in jasno tudi ostale alergene, se sproži antigen. In to beljakovino naše telo, naš imunski sistem zazna kot tujek v telesu. Izloči se antigen, ta antigen se veže na limfocit in tako poškodovan limfocit v telesu povzroča vnetja. Zato je tako neskončno pomembno, kakšno hrano jemo. Mi moramo uživati tisto hrano, katera nam ne povzroča vnetje. In če pogledamo klasično slovensko hrano, kaj je? Meso, mesni izdelki, mleko, mlečni izdelki in tudi jajca. Ampak vsak dan, dvakrat, trikrat. Rezultat tega pa je, spet se sklicujem na uradno statistiko zdravstveno, da ima več kot 80% odrasle slovenske populacije gastritis ali vnet želodec. No, tako daleč nas je pripeljala veda o hrani, katera ni uredna počenega groša. Jaz, če poslušam tudi predavanja na fakultetah, če poslušam profesorje, nutricioniste, jaz se moram držati za glavo, kam za Boga svetega so hodili v šolo, kaj so se učili, ker to, kar predavajo, velika večina, da ne bom krivičen do koga, ampak velika večina, nima ne repa ne glave. Zato, ker predavajo nekaj, kar so se naučili, ne znajo pa tega utemeljiti z funkcijo telesa. Zakaj takšna hrana, zakaj ne drugačna, zakaj v danem trenutku takšna hrana, zakaj ne drugačna. Vidite, tukaj je naše znanje, to je naša velika dodana vrednost. Druga, enako pomembna, dodana vrednost termoregulacije telesa pa je uporaba naših izdelkov. Verjetno vas večina že ve, da kot medij za popravljanje telesnih funkcij uporabljamo olja, se pravi maščobe. Zakaj smo izbrali maščobe? Bom enostavno odgovoril. Zato, ker imamo možgane za to, da z njimi razmišljamo. Zdaj bom pa to še utemeljil. Poglejte, če upoštevamo fiziologijo človeka in tudi anatomijo, ugotovimo, da je resorpcija vseh hranil razen maščobe se vrši v črevesju. Če pa pogledamo, kakšen je metabolizem maščob, pa ugotovimo, da se maščobe že v želodcu resorbirajo direktno v limfni sistem. Limfni sistem je pa direktno naš obrambni mehanizem, kajti v limfi se proizvajajo bela krvna telesca, ne v krvi. Ne drugi, ampak v limfi. To je še eno področje, o katerem uradna medicina nima pojma, kaj se tam dogaja. Ne? Mi pa vemo zelo dobro. Poglejte, in če vemo, da se maščobe
In naši proizvodi so v veliki večini najbolj vrhunske kvalitete, najboljša kvalitetna hladno stiskana olja in eterična olja in njihove določene mešanice. Zakaj to uporabljamo? Zato, ker s temi produkti mi takoj lahko vplivamo na imunski sistem, na proizvodnjo belih krvnih telesc, na stanje obrambe našega telesa. In samo tako lahko dosežemo tako fantastične rezultate, kot jih dosegamo, kajti samo preko limfnega sistema je možno učinkovito in brez stranskih učinkov hitro pomirjati vnetja. Vnetja želodca, vnetja žolčnika, vnetja dvanajstnika, vnetja trebušne slinavke in vsa vnetja v telesu. Zraven pa upoštevamo tudi fiziološko dejstvo, da je koža človekov največji, najtežji in najbolj pomemben organ. No, tudi tukaj znanje uradne medicine močno peša ali pa bom rekel zaostaja za nami. Kajti, če pogledate znanje dermatologov, boste videli, da tukaj razen operativnih posegov znanja ne, da ga je malo, ampak ga praktično ni. Vsaj ne tistega uporabnega, s katerim bi se vi kot uporabnik teh storitev lahko pomagali. Edino, kar vam lahko dermatolog predpiše, vam predpisuje kortikosteroide. Veste, to je stropena snov, se ne bom spuščal v drugo. In kaj te kortikosteroidi delajo? Zdaj pa poslušajte logiko. Do vnetja na koži, do luskavica, do dermatitisov in do vseh ostalih vnetnih procesov na koži prihaja takrat, kadar imunski sistem, obrambni mehanizem je v hiperfunkciji, proizvaja preveč limfocitov. In kaj delajo kortikosteroidi? Pobijo limfocite. Zato se trenutno vnetje pomiri, ampak ko to prenehamo uporabljati, je stanje še bistveno slabše. To je glih tako, kot da bi ogenj gasil z bencinom. To je popoln nesmisel, zato je tudi uporaba teh krem časovno omejena, kajti če jih uporabljamo redno, je edin rezultat zdravljenja kože ta, da kože ni več, da postane rana. In če je to učinkovito zdravljenje, potem naj bo. Jaz pa vem, da to ni učinkovito zdravljenje, da učinkovito zdravljenje obstaja, ampak ne pri dermatologih, nažalost. Je potrebno več znanja o koži, je potrebno upoštevati dejstvo, da je koža sestavni del celega telesa in je treba upoštevati eno dejstvo. Koža raste od znotraj navzven in samo tako se lahko tudi popravlja. In če vemo, da je v kitajski medicini velja zakonitost, da je koža ogledalo našega črvesja, potem mislim, da nam je vse jasno, kje se popravljajo kožne bolezni. V črvesju. Ta resnica z vso silo prihaja na dan, nažalost na zelo krut način in ljudje bojo spoznali zablode zahodne medicine, na zelo krut način narava pripravlja zelo hud udarec. Poglejte, včeraj sem se pogovarjal z enim od bolj vplivnih farmacevtov v Sloveniji, ne? In je rekel, veš, Igor, po zelo, zelo kratkih nogah hodimo. Sem rekel, zakaj pa? Je rekel, zato, ker laž ima kratke noge. Veste, to je bila zelo modra misel in to je nažalost resnica. Pa da ne bomo posplaševali, da je farmacija samo slaba. Mislim, halo, daleč od tega, ne? To ne bi bilo res. Tudi farmacija ima svoje izjemne dosežke, kateri so res prinesli kvaliteti življenja, kot so antibiotiki, inzulin, protibolečinska sredstva, anestetiki, da se lahko izvaja operacije in tako naprej. Ni vse črno-belo. Ne si misliti, da jaz pluvam po dolgom in počez. Ne, skušam biti samo realen in znam ločiti zrno od plevela. In še ena velika razlika je med integrativno medicino in klasično medicino. Poglejte, klasična medicina
zna reagirati šele takrat, kadar pride do resnih defektov v telesu. Se pravi, takrat, kadar se pojavijo tumori ali pa je slabo zdravstveno stanje že tako očitno, da ga zna ugotoviti že tudi zdravnik. To je takrat, kadar odpovedujejo funkcije organov, kadar odpovedujejo funkcije žlez. Naprimer, če vzamemo diabetes. Poglejte, diabetes tipa 1 je možno prepoznati že nekaj let pred tem, ko se pojavi, ko se fizično pojavi. Diabetes tipa 2 je možno spoznati do 5 do 7 let prej, preden se pojavi. Vse kronične bolezni je možno spoznati 5 in več let prej, preden se pojavi. Da ne govorimo o rakastih obolenjih. Poglejte, tudi resni onkologi vam bodo povedali, da rakovo obolenje ne nastane od danes na jutri, ampak je to proces 10 let in več, da do rakastega obolenja sploh pride. Veste, vse to so resnice, ampak zdravnik vam v tem primeru ne zna pomagati. Vidite, integrativna medicina pa zna pomagati in to zelo uspešno. Še posebno metoda termoregulacije, katero delamo, izvajamo mi. Kajti to je rezultat našega znanja, našega razmišljanja, naše odprtosti, našega sodelovanja z vrhunskimi univerzami, z vrhunskimi inštituti širom celega sveta, zato pa smo dobri in cenjeni. A veste, mi, ko ugotovimo napačne stanje v telesu, mi znamo reagirati takoj in upoštevamo dejstvo, da je edina učinkovita medicina preventivna medicina. Vidite, in to je tista srčika našega dela. Preventiva. Ko se človek slabo počuti, ugotovimo, kaj v telesu deluje narobe, kajti vsak žleza, vsak organ v telesu lahko deluje ali preveč, ali pa premalo in v vsakem primeru, v vsakem odklonu povzroča težave. Dejstvo je, da medicina nima zdravila, katera bi popravila hiperfunkcijo, se pravi pretirano delovanje žlez ali organov. To ne obstaja. Mi pa znamo to urediti, zato imamo tako ekstremno dobre rezultate, o katerih se govori res že zelo, zelo široko na okoli. Predvsem je pa največja naša moč in znanje in doseg v preventivi, da vam znamo svetovati, da vam znamo povedati, kaj morate storiti sami, da do bolezni sploh ne pride. Vidite, tudi tukaj je medicina popolnoma in bosa. Medicina reče, imejte zdrav življenjski slog. Zraven pa pozabi povedati, da zdrav življenjski slog ne pomeni jemanje tablet in redno spremljanje telesa toliko časa, dokler ne pride do odpovedi, tako kot se dela v zdravstvu. Ampak da je zdrav življenjski slog skrb za telesu primerno prehrano, da pomeni dovolj gibanje, da pomeni psihofizično zdravje, da pomeni zadovoljstvo sam sabo in svojim krogom, svojih prijateljev, svoje družine. Veste, vse to je skrb za celostno zdravje. In psihofizični ljudje imajo ponavadi urejeno družino, urejene družinske odnose, in so več ali manj zadovoljni sami, sabo, svojo kariero, svojo službo, če pa ne, pa si poiščejo tisto sprostitev, katera jih zadovolji. In to je tista kvaliteta življenja, katera šteje. O takšni kvaliteti življenja in o takšnih nasvetih pri zdravniku lahko samo sanjate. Pri nas jih pa dobite. A veste, to je tista bistvena razlika med klasično in integrativno medicino. In tudi, kot sem že povedal, integrativna medicina obravnava človeka kot celoto, klasična medicina pa zdravi diagnozo. In če zraven nositelj te diagnoze, ne, umre, ja, nič hudega, sej, to ni nič hudega. Ne. Sam da je diagnoza pozdravljena, pacient pa če umre, se konec koncev je čisto vseeno, nismo odgovorni za njega.
A veste, kdaj bo zahodna medicina boljša, bolj učinkovita in bolj humana in bolj človeška? Ko bosta izpolnjena dva pogoja. Prvi pogoj, da bojo zdravniki odgovorni za rezultate svojega dela, kajti sedaj niso. Drugi pogoj, ko bodo za posledice predpisane alopatske terapije odgovoren tako tisti, kateri jo predpiše, in tako tudi tisti, kateri jo proizvaja. Sedaj to ni. Kako sedaj poteka? Poglejte, vi dobite tako imenovana zdravila in imate navedenih cel kup stranskih učinkov. Ampak, če vi pridete, če se vam pojavijo te stranske učinki, se pravi slabi učinki, kar pomeni poslabšanje zdravja, ste vi odgovorni za to. Zato, ker se strinjate, da ste to zdravilo vzeli. Ni kriv, čeprav vi sploh ne veste, kaj je tam notri in se ne spoznate. Ne? Ampak ste krivi vi. Ni kriv tisti, kateri zahteva od vas, da to jemljete, niti ni kriv tisti, kateri je ta zvarek naredil. Zdaj se pa vprašajmo, če je to prav. Kar se pa cepljenje tiče, vam pa povem eno misel. Lejte, vsak veterinar ve, da se lahko cepi samo zdrave živali. Pri ljudeh pa to očitno ne velja. Najprej ogrožene skupine, najprej kronične bolnike. Gospe in gospodje, jaz se držim za glavo. Pa veliko ljudi, kateri razmišljajo svojo glavo, tudi. Zdaj bi mogoče samo še par besed spregovoril o naših izdelkih in kako deluje. Kot smo že povedali, vse maščobe se v telesu resorbirajo direktno v limfni sistem, se pravi, da z kvalitetnimi maščobami lahko vplivamo direktno na imunski sistem, direktno na funkcijo vsakega organa in vsake žleze. To lahko dosežemo na dva načina. Prvi način, da to določeno substanco uživamo, drug, še bolj učinkovit in velikokrat še hitreje učinkovit način, pa je, da določeno substanco apliciramo, se pravi namažemo, na določen del kože. Zakaj to? Zato, ker mi smo skozi 23 let dela in raziskovanja enostavno ugotovili in seveda tudi dokazali, kako poteka energijska povezava, se pravi preko živčnega sistema povezava določenih delov kože z notranjostjo telesa. In ljudje imamo možnost dostopa do notranjih organov izključno preko kože, kajti narava nam omogoča direktno dostop samo do želodca. Nič naprej. V želodcu se vse zmeša, želočno kislino, pridajo potem še pankreatični sokovi, žolčna tekočina in potem nihče več ne more spremljati te čudne kemije, katere praktično še nihče ne razume popolnoma dobro. Vemo pa zelo dobro, kako deluje. Poglejte, in mi smo ugotovili, če damo določeno substanco na določen del kože, odreagira točno tisti organ in točno tako, kot želimo. O čemu govorim? Poglejte, če, na primer, koža dlani je povezana z glavo, z možgani. In karkoli namažemo, damo na dlan, to informacijo najprej dobijo v našem telesu možgani. Kar je končno tudi logično. Ne? Sej na prstih imamo tudi tip, temperaturne senzore, zaznamo temperaturo, najbolj fina mehanika je kje? Ja, v rokah, v prstih. Ne? Zato je tudi koža dlani povezana z možgani. Če pogledamo kožo podlakti, je povezana z grlom. Zato,
če imate težave v grlu z grlom, da vas boli grlo, je vneto grlo in tako naprej, namažemo določene naše izdelke na kožo pod lakti in prej kot v minuti se grlo sprosti, ne boli več, ni več vnetja. Če pogledamo kožo nad lakti, je povezana s pljuči. Kje lahko najbolj učinkovito pomagamo pljučnim bolnikom? Prav z nanosom na nadlakti, kajti ko namažemo določena naša olja na ta del kože, imamo dostop direktno do pljuč in pljuče odreagirajo takoj. Takoj se sprosti dihanje, takoj se olajša dihanje in tako naprej. Poglejte, koža vsakega dela telesa je povezana z notranjostjo telesa. Zato tudi velja star slovenski pregovor, kateri pravi, ne hodi bos po travi, da si ne prehladiš ledvic. Zato, ker je koža stopal povezana z ledvicami. In če hodimo po preveč hladnih tleh, bomo prehladili ledvice. Veste, to je vse skupaj ena velika resnica in vse to specialisti integrativne medicine znamo upoštevati, moramo upoštevati in tudi biti terapevt integrativne medicine je zelo kreativno delo. To ni protokol, tako kot je v medicini. To je razmišljanje, to je pogovor z vsakim posameznikom toliko časa, kolikor potrebuje. Nekateri potrebujejo več, nekateri potrebujejo manj časa, vedno pa je prisoten absolutno individualen pristop in obravnava človeka kot celote. Mi ne zdravimo diagnoz, te nesmisle se grejo zdravniki, kateri sami sebi lažejo še vedno v fris, da zdravijo, no se nekateri res, ampak so v manjšini. Ne? Mi pomagamo celemu telesu, mi zdravimo telo, zdravnik vam pa zdravi diagnozo. In če še niste spregledali resnice, počakajmo jesen in zimo z vso silovitostjo bo udarila na plan. Tako, to sem imel zapovedati danes, lep pozdrav. Čakaj, daj mi še enkrat, da grem še enkrat noter, da odgovorim. Veš, že nisem gledal. Prekliči, čakaj, prekliči, ok. Nič hudega. Aha, vračamo se nazaj, opozorili so me, da imam še nekaj vprašanj za odgovoriti. Samo moment. Ja, dejansko je res. Gospa Anica sprašuje, Anica Cefuta, kako ozdraviti sladkorno brez zdravil. Lejte, gospa, prvo, kar vam moram povedati, ločimo dva tipa sladkorne, tip 1 in tip 2. In če imate tip 2, potem je ta proces bistveno bolj enostaven kot zdravljenje tipa 1, kateri je odvisen od inzulina. Sicer, kako zdraviti sladkorno bolezen? Poglejte, sladkorna bolezen se vedno pojavi kot posledica dolgoletnega uživanja napačne prehrane. Kot sem povedal, so to živalske beljakovine. In prvi pogoj, če želite uravnavati izgorevanje sladkorja, morate izločiti vse živalske beljakovine. To je prvi pogoj, pa tudi ne za to govorim za določen čas, lejte, ne za trajno, za določen čas, toliko časa, dokler se vnetje v trebušni votlini ne pomiri. To je prvi korak. Drugi korak zahteva funkcionalno popravljanje želodca, žolča in trebušne slinovke in dvanajstnika, kajti pri vsakem diabetesu so tukaj najhujši defekti, najhujše poškodbe. To traja kar nekaj mesecev, gre za proces in če ste zaenkrat diabetik ali se bojite, da boste ali jemljete minimalno količino zdravil, vas vabim, da prijete k nam,
na pregled, pogovor, boste videla, da se to da relativno hitro popraviti, predvsem pa se bo kvaliteta vašega življenja nazaj dvignila na normalni nivo, da ne boste stalno v skrbeh, kdaj vam bodo odpovedali ledvice, kdaj boste začela izgubljati vid, kdaj bo prišlo do amputacije nog in tako naprej, da ste bolj izpostavljena rakavim obolenjem, bolj izpostavljena kardiovaskularnim zapletom, vse dobrobiti, katere prinaša diabetes, če ga zdravite samo pri zdravniku. Skratka, midva žena sva že pred 15 leti napisala knjigo z naslovom Diabetes je ozdravljiv. In danes še toliko močnejše stojiva za to svojo trditvijo, zato ker to potrjuje praksa. Naslednje vprašanje. Aha. Prav, gospa Jelena pravi, pozdravljen gospod Igor, ja, kako je mogoče, da sem v pravem trenutku na pravem mestu, hvala. Timus, pišem, brišem in ravno stiskanje v prsih leto in pa sedaj naročena na obremenilni test. Gospa, obremenilni test vam svetujem si kar prihranite. Sicer je pa tako, ne? Ko življenje gledamo kot del ene velike celote, ugotovimo, da naključij ni. Ne? In to, da ste me danes poslušala, tudi ni naključje, ampak vas je narava pripeljala do tega, da boste v stanju sama sebi zelo hitro pomagati pri odpravi tiščanja v prsnici. Glede na to, da imate te težave leto in pol, vam absolutno predlagam, da pridete v enega od naših centrov na pregled, kjer vam bojo naši terapevti svetovali, kako boste to odpravila. Kajti tako, kot sem povedal v današnji oddaji, dolgotrajno stiskanje tukaj vedno terja zelo težke oblike vseh nevroloških bolezni. Če pa kapilarni sistem zapre dotok krvi v srce, se to imenuje infarkt. Če pa timus zapre kapilarni sistem v možganih, v delu možganih, pa temu medicina reče možganska kap. Gospa moja, to se vse da preprečiti. Preventiva je edina učinkovita medicina, zato s temi težavami vas prav gotovo vabim, da pridete k nam na pregled. Zelo hitro in učinkovito vam znamo pomagati. Od gospe Dragice imamo lep pozdrav, tako vračam pozdrave. Skratka, imejte se lepo, mislim, da smo tele komentarje zaključili. Poglejte, če pa imate še kakršno koli vprašanje, pa nam napišite mail, lahko se nam obrnete na naši Facebook strani, z veseljem vam bomo odgovorili. Hvala lepa.